Nuklearna elektrarna Krško je v avgustu proizvedla 530 tisoč megavatnih ur bruto električne energije na izhodu generatorja oziroma je oddala v elektroenergetsko omrežje nekaj več kot 502 tisoč megavatnih ur električne energije. V tem mesecu je bila proizvodnja za 1,51 odstotka večja od načrtovane, ki je bila 495 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v avgustu segrevala povprečno za 2,8 in največ za 3 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V tem mesecu so sicer uskladiščili 6,656 kubičnega metra nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Občina Krško je v zadnjih letih pristopila k ureditvi ulic na Vidmu, prejšnji teden pa so uradno namenu predali obnovljeno Cankarjevo ulico. Z obnovo 339 metrov ulice se je bistveno izboljšala prometna varnost, predvsem za pešce. Obnova je potekala v času od jeseni 2018 do julija 2019 in je obsegala obnovo vseh komunalnih vodov, ureditev odvodnjavanja ter ureditev pločnikov, družba Rudar pa je ob tem zamenjala še toplovod. Skupna vrednost naložbe je znašala 644 tisoč evrov, občina pa je iz Evropskega kohezijskega sklada pridobila 94 tisoč evrov. Novost na tej ulici so po zgledu drugih mest označevalne table, ki promovirajo hojo. V okviru Evropskega tedna mobilnosti je občina Krško v sodelovanju z Mladinskim centrom Krško in Športno zvezo Krško pripravila dogodek s kolesom v mesto. Najmlajše sta s predstavo Skoraj najboljši cirkus nasmejala cirkusanta teatra Cizamo. V okviru dogodka je potekal tudi zaključek evropskega projekta Podjetna devetka, ki promovira tehnične poklice. Živahno popoldne na ulici starega mestnega jedra pa je zaključil slovenski reper Čale Sale. V petek je v Mokronogu potekala zaključna prireditev projekta Kulturna šola 2019. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti je za izjemno, kvalitetno in prodorno kulturno ustvarjanje letos laskavi naziv Najbolj kulturna slovenska šola leta 2019 podelil osnovni šoli Boštanj. Na šoli v Boštanju sledijo viziji, gradimo kvalitetno delo z dobrimi in sproščenimi medsebojnimi odnosi ter z zagotavljanjem varnosti vseh udeležencev, s kvalitetnim poukom in odmevnimi rezultati na vseh področjih kulturnega življenja. Po posavskih rokometnih in košarkarskih derbijih smo v sončnem sobotnem popoldnevu dočakali še nogometni derbi. V devetem krogu druge slovenske nogometne lige so Krčani z rezultatom 1:0 premagali Brežičane. Strelec je bil David Žabec. Moram reči, da smo nekako preživeli ta lokalni derbi. Zadovoljni smo zmago s 3 točkami, vendar smo dole te prišli zelo težko. Moram reči, da smo v prvem polčasu bili boljši nasprotnik, si ustvarjali priložnosti, imeli nekako večjo posest, dominacijo na sredini igrišča. V nadaljevanju so se domačini razigrali, bili boljši, bolj nevarni, mi smo zelo trpeli. Nekako nismo bili dovolj blizu nasprotniku, pustili jim preveč prostora, vendar smo bili kljub temu v zaključnih akcijah nasprotnika dovolj zbrani in uspeli zadržati nedotaknjeno mrežo. Slovenska rekorderka v metu kladiva Barbara Špiler se je po nekajletnem premoru vrnila v atletsko metališče. Med 27. septembrom in 6. oktobrom bo nastopila na svetovnem prvenstvu v Dohi. Špilerjeva je sicer osvajala odličja na velikih tekmah v mladinskih konkurencah. Bila je tudi mladinska svetovna podprvakinja.